Kaj se bo dogajalo? Kot vsako leto, tudi letos, 3. decembra, večer hvaležnosti. To je brezplačen večer. Pridete, malo se pogovarjamo, predvsem pa si izmenjamo kakšne lepe reči, lepe besede, lepe misli. Letos bo predavanje potekalo ravno o hvaležnosti in ohranjanju vsega tega v sebi, torej neke višje vibracije. Večer hvaležnosti je torej vsako leto, takrat imate tudi dobro priložnost za kakšen šoping, kakšni kristalčki, kakšne take in drugačne zadeve, ki jih tudi jaz prinesem od vse posod, tako da je tudi neka taka božična tržnica. No, potem